Napovedan, pester, poletni prestopni rok odpiramo s predstavitvijo prve okrepitve. Izkušeni nekdani reprezentant Gregor Sikošek po več postajah v Sloveniji in tujini izpolnjuje željo igranja za največji klub pri nas. Jaz mislim, da je želja vsakega slovenskega nogometaša, da enkrat zaigra za Maribor. Se pravi, jaz sem zelo vesel, da mi bo to uspelo. Jaz upam, da bomo soigralci uspeli zadovoljiti vse zahteve strokovnega štaba in pa navijačev. Specialist za igranje ob levi stranski črti ima v nogah preko 120 tekem v slovenski ligi za Krško, Koper, Domžale, eno tekmo tudi za slovensko člansko reprezentanco. Vmes je nekaj časa preživel tudi v danskem prvenstvu pri Brøndbyju in Silkeborgu. Takrat sem se predvsem veliko naučil kot sama oseba. Mogel sem na hiter odrastiti. Videl sem, kaj pomeni igrati pred recimo 30 tisoč navijači. Tako da sem zelo hvaležen za tisto izkušnjo in mislim, da mi bojo tiste izkušnje pomagale pri prilagoditi tukaj nazaj na Maribor. Pomagalo bo tudi, da sta s Simonom Rožmanom v preteklosti že sodelovala. Simon Rožman je res dober trener po mojem mnenju. Že ko smo v Domžalah sodelovali, smo imeli res tako prepoznavno igro. Tako da mogoče to, da ga poznam že od prej, mi bo pomagali pri sami prilagoditvi, da se bom hitreje adaptiral. Tako da jaz upam na neko uspešno zgodbo. Ta trenutek ga lahko štejemo med uveljavljene bočne nogometaše v slovenskem nogometnem prvenstvu. Sodi pa med tiste, ki veliko pripomorejo k raznovrstnosti ekipe v napadu. Ja, če bi mogel sebe opisati kot igralca, bi rekel, da sem hiter, agresiven, rad igram napadalno, ampak obenem ne zanemarjam obrambnih nalog, tako da jaz upam, da bom s tem nekako pomagal soigralcem, da bomo skupaj boljši. Gregor Sikošek bo začetkom pripravljalnih tekem nadel vijolični dres številko 12. Cilji so visoki, osebni in timski. Pritisk okolja in zahteve Maribora, da zmaga vsako tekmo, zanj ne predstavljata bremena. To je v bistvu nogometa, no? Se pravi, brez navijačev, brez nekega pritiska, po mojem mnenju ni to to. Bom rekel, da po eni strani je pritisk, po drugi strani je pa tudi potem, ko se zmaga, veliko lepše. Ne? Jaz mislim, da sem pripravljen na ta izziv. Prihajamo tudi najboljša nogometna leta in jaz sem maksimalno potrudil, da bom pač razveseljeval navijače. Dobrodošel v Ljudskem vrtu, srečno in veliko zmag ter uspešnih tekem želimo.